program prometnega inženirstva je zasnovan tako, da bi pravzaprav izobrazil strokovnjaka, ki je sposoben načrtovati prometni sistem, torej tudi njegove ekonomske in okoljske zakonitosti vpletati v svoje izračune in pa seveda znal tudi organizirati in izvajati prevoze in mobilnost ljudi. Študijski program prometno inženirstvo UNI sem izbral predvsem zato, ker me je zanimalo, kako se upravlja in načrtuje cestni, železniški in zračni promet. Ni skrivnost, da smo nekako najprepoznavnejši in tudi najuspešnejši na področju prometne varnosti in pa področju trajnostne mobilnosti, kjer se nekako vključujemo v asociacije, kjer smo prepoznavni in kjer lahko seveda študentom tudi največ ponudimo. Ugotavljamo, da so študentje, ki pridejo študirati na drugo stopnjo, torej magisterski študij, zelo ambiciozni, nekako se radi vključujejo v projektno delo, ker jih seveda, kolikor je to le mogoče, tudi profesori, asistenti, raziskovalci tudi vključujemo. Izvedenih imamo preko 25 različnih projektov iz področja transportne ekonomije in logistike. Na številnih projektih sodelujejo tudi naši študentje, tako so aktivno sodelovali pri analizi logističnih kapacitet Slovenije. Aktivno so sodelovali v okviru projekta Korelo, kjer smo proučevali inovativne logistične rešitve, predvsem na področju avtomobilskega grozda Slovenije. Prav tako sodelujejo tudi v različnih drugih aktivnostih, predvsem na področju zbiranja podatkov, analiziranja podatkov, na področju pripravi raznih poročil in tako naprej. Z veseljem povem, da skoraj vsak drugi ali tretji naš diplomant si za diplomsko nalogo pridobi tudi delovno mesto na ta način, da rešimo skupaj problem za podjetje, v nadaljevanju predstavlja tudi delovno mesto za našega študenta.